tudi danes smo se zbudili v deževno jutro in zdaj bomo poskušali pobegniti malo temu dežju. Odpravili se bomo na najvišjo točko tega otoka, to je Pico de la Nives in pa zraven potem Roque Noble. In v bistvu nadmorska višina je skoraj 2000 metrov, mislim, da 1940 ali nekaj tazga. In počas se že kaže v bistvu sonce, tako da upam, da pridemo nad te sive oblake in pogledamo, kakšen je razgled od zgorej. Par minut vožnje in najdel smo sonce, ampak medtem, ko nadmorska višina narašča, temperatura tudi pada. Iz prijetnih 18 smo padali na ledenih 8, ker še piha, zato vam zdaj že bundo na sebi. Čist na vrhu pa pričakujem, da bo že malo podoben slovenskim temperaturam. Tale mini zadeva tukaj gor se imenuje Roque Noble in je v bistvu pokončna skala, ki meri v višino več kot 80 metrov in od blizu po moje izgleda prav strašno. Zdaj pa najprej še pogledamo, kaj se vidi z teh točk tukaj okrog. Zdaj smo ugotovili, da bližji z avtom ne bomo mogli več, ker je potem v bistvu 20 minut hoje do tiste skale, ampak ker imamo v planu še druge stvari, gremo zdaj naprej. Smo pa mim grede odkrili tole čudovito cesto, pa še ene izjemne razglede. Zdaj smo pa prispeli na vrh na Pico de las Nives in parkirati smo mogli že ob cesti, ker je na vrh parkirišče čist zabasano. Zdaj me pa že pošteno zanima, kakšen je razgled z vrha. Pa tukaj so zdaj slabe 3 stopinje, tudi če zgleda takole sončno, res je mrz pa piha. Jaz mislim, da na celem izletu dosti boljš, kot je tole, oziroma sploh ne bo boljš, kot je tole, tako da bom tukaj zaključil današnji vlog. Tukaj spodaj med kamni imam telefon, ki snema še timelapse, kako bo zašlo sonce, tako da, če še niste subscribali, rdeč box spodaj, pa se vidimo jutro v novem vlogu. Zdaj pa, timelapse.